Upam, da se nas je tale spalna vzgoja kaj prijela. Če bi radi izvedeli več, pa si razširjen pogovor s Saro Isaković poglejte na www.tvambienti.si. Na naši spletni strani lahko tudi sodelujete v nagradni igri za novo ležišče. Bivališča na zelo majhnih kvadraturah so posebno izzivalen primer, ki človeka prisilijo, da ne razmišlja zgolj o površini, ampak skuša kar najbolje izkoristiti celotno prostornino nekega stanovanja. Primer tega so na primer avtodomi in plovila. V strogem centru Ljubljane smo našli iznajdljivih 22 kvadratnih metrov prijetnega in toplega vzdušja. Stanovanje sta uredila Tjaša Jesenko in Gašper Čerin iz biroja 2 arhitektura. Vsak je bil zadolžen za svoje področje. Medtem, ko se je Gašper ukvarjal s tehnično platjo projekta, je bila Tjaša osredotočena predvsem na funkcionalnost in estetiko. To ji ni bilo tuje, saj je, kot pravi, veliko let živela v majhnem stanovanju, tako da razume, kaj pomeni, ko moraš v manjšem prostoru najti prostor za vse elemente. Res je, tudi jaz sem izhajala iz manjšega stanovanja, tako da je tudi moja osebna izkušnja, življenje na neki majhni kvadraturi, pa še vseeno kvalitetno življenje. Tako da to sem želela tudi tukaj dosežiti, da je na tej majhni kvadraturi vse, kar uporabnik potrebuje in da se dobro počuti kljub temu, da je pač 22 kvadratov. Največja značilnost stanovanja je mobilno pohištvo, ki prebivalcu omogoča, da odvisno od bivalnih navad spreminja svoj prostor. Glavne značilnosti tega stanovanja so v bistvu vsi premikajoči elementi, ki jih imamo, vključno s to mizo, za katera sediva, ki se jo da pospraviti, v bistvu se jo nasloni na zid, na ploščo, ki je na tračnicah in jo lahko v bistvu po celi, vzdolž cele stene vozimo gor pa dol in si čisto sami razporedimo prostor, v bistvu po trenutni potrebi, ki jo imamo, ne vem, če se moramo učiti, se recimo damo tamle dol hoknu, če imamo za jesti, jo imamo kle. To je glavna značilnost, poleg tega imamo poslo, ki se jo pospravi v omaro. Glih zato lahko mizo postavimo tudi dol, čist hoknu, ker kle je konc koncu dosti temno kle na sred, kjer sedimo. Naslednja značilnost, ki je v bistvu tudi zelo fajn, je kavč, na katerem sedite, se ga da raztegnem, tako da v bistvu je stanovanje namenjeno 4 osebam odraslim, ki brez problema bivajo krajši čas tukaj. Naslednja stvar so drsna vrata, ki si jih pospravi v steno, s tem spet nismo posegali dodatno v prostor, obešalniki, ki so direktno na vratih od garderobne omare. Tudi stole v bistvu pospravimo, zložimo skupaj in jih obesimo na steno, tako kot vidimo tukaj zadaj za nama. In to so v bistvu te glavne značilnosti, ki dajo nek karakter temu stanovanju. V tem stanovanju so bile stene zelo pomembne, zaradi tega, ker smo rabili prostor, da vse obesimo, da vse pospravimo, ker na taki majhni kvadraturi je treba dati neko opcijo uporabniku, da si sam prilagodi prostor, kar smo tudi tukaj želeli, da si sam prilagodi prostor temu, za kar ga bo uporabljal. Se pravi, lahko da vse ostalo na stene, vse ostalo v omare, pospravi in uporablja tisto, kar potrebuje tisti trenutek. Medtem, ko je bila ena stena rezervirana za mobilno pohištvo, je druga dobila funkcionalne niše. Z dolgim vgradnim nizom v beli barvi se v eni nahajajo kuhinjski elementi, v drugi pa raztegljiv kavč ter postelja. Za kuhinjo je izbrana temnejša zelena barva. Največji izziv v bistvu pri prenovi je bil ta, da smo v zelo starem objektu. Tako da je bil kar izziv, da smo v bistvu sanirali sam strop, sam pod, vse inštalacije. Vsaka stvar je potegnila za sabo še nekaj drugega, sploh kaj star objekt, ker nikoli ne veš, kaj te čaka, nekaj odpreš, steno odpreš tla, takrat če li vidiš, kaj dejansko je potrebno narediti. Nekaj že lahko predvideš do določene mere, ampak lih vsega pa ne. Predvsem je bil velik problem, oziroma so se fantje kar dosti namatrali, da so ves material spravili dol, smo v tretjem nadstropju, pa pol tudi seveda vse gor po stopnicah, po škripcu, kukorkoli. Stanovanje igrivih arhitekturnih rešitev je bilo prvotno predvideno za trg, za kratkotrajno bivanje. Je pa načrtovano tudi tako, da lahko notri prebiva mlad par ali zgolj ena oseba.
Lahko tudi študentje, ki dom prilagajajo svojemu, tudi bolj živahnemu načinu življenja. Vabimo vas na spletno stran oddaje, kjer vam razkrijemo strošek prenove tega stanovanja.